V teh prazničnih dneh je igrač na policah in kupcev še več kot običajno. Ti so pri nakupih pozorni in previdni. Da je neka kakovost, da je kvalitetna, ne? Da ni slučajno kakšnih manjših stvari, da se ne odlom pa to. Tisto mi dajemo proč, kar je tako drobenega. Najbolj ranljiva skupina so otroci do 3. leta starosti, saj dajo igrače v usta, lahko jih tudi razbijejo. Takšna ropotulica predstavlja nevaren izdelek, zaradi tega, ker se ta plastika zelo enostavno poči. V sami ropotulici so pa drobne kroglice, ki so lahko nevarne za zadušitev. Med nevarne igrače sodijo tudi mehke igrače s slabo prišitimi in nalepljenimi deli. Preglasne igrače ogrožajo otrokov sluh. Nevarne so še igrače s trakovi in vrvicami. Ne sme biti predolga, seveda, da se otrok ne naredi zanke ali pa karkoli. Pred nakupi srečamo tudi našega telovadca Mitjo Petkovška, ki kupuje le preverjene blagovne znamke. Take, ki veva, da nekako ne škoduje, vsi se ve, kje so. Take znamke, ki jim lahko zaupaš, pa še vedno ni popolnega zaupanja, saj veste. Pri nakupu moramo biti še posebej pozorni na oznako CE. S tem ponudnik zagotavlja, da je igrača narejena v skladu z varnostnimi standardi, ki veljajo v Evropski uniji. Treba je upoštevati tudi starost, za katero je igrača primerna. Dvoletniku ne bomo, ali pa enoletniku, ki tudi veliko lahko razmontira, pa da usta ne bomo to ponudila, ne? Ker je vse tole gre lahko stran in se lahko tudi odlomi, ne? Med nevarnimi in zato tudi odpoklicanimi igračami je največ tistih, ki prihajajo z Kitajske. Nekaj takih jih še vedno pride tudi iz Evropske unije. In če kupite igračo, ki je na to zaradi kateregakoli razloga odpoklicana s prodajnih polic, imate vedno pravico zahtevati denar nazaj.